Mednarodno kmetijski živilski sejem Agra, ki je vsakoletno že tradicionalno potekal v Gornji Radgoni, se po 2 letih ponovno vrača na ustaljene tire. Letošnji tokratni 60. jubilejni kmetijsko-živilski sejem je največji in najpomembnejši kmetijski sejem v 60 letih v tem delu Evrope, ki mu je uspelo obdržati ime Pomurski sejem in s katerim so uspeli uresničiti številne projekte in ocenjevanja. V 60 letih je sejem doživel številne prelomne trenutke. Celotna zgodovina letošnjega jubilejnega sejma bo na ogled v novem paviljonu na dvorišču, ki so ga ob jubileju postavili za prireditve in v Radgonski knjižnici. Ob jubileju 60 let sejma je bil izdan tudi almanah, kateri je posvečen 6 najpomembnejšim osebnostim, ki so v tem obdobju pomembno zaznamovale razvoj pomurskega sejma. Danes je za nas pomembno, da smo seveda preživeli tisto zadnjo ključno rizično obdobje, to je korone, ki je trajala kar 3 leta, kajti zadnji taki normalni sejem smo imeli 2019. Kot veste, smo v letu 2020 imeli tako zvani virtualni sejem in lani tudi bi lahko rekli pogojno normalen sejem, čeprav je bil v nekem zmanjšanem obsegu. Po koronskem času je sejem letos ponovno polno zaseden in obogaten s komercialnimi in strokovnimi razstavami. V letošnjem letu, ki je mednarodno leto ribištva in ribogojstva, na sejmu gostijo državo partnerico Japonsko, ki letos praznuje 30 let od vzpostavitve diplomatskih odnosov s Slovenijo. Japonska se bo na sejmu predstavila s svojim kmetijstvom in tehnologijami ter njihovo gostinsko ponudbo. Jubilejna Agra se bo na skupno preko 70.000 kvadratnih metrih predstavila z 1750 razstavljalci iz 31 držav. Ob razstavi 60 let sejma bosta kot zanimivost predstavljena tudi 2 zanimiva traktorja. Naj omenim, da bo ob razstavi 60 let sejma na eni strani predstavljen traktor letnik 62, na drugi strani pa brezpilotnik kot model prihodnosti, brezpilotnik z nanosatelitom, ki so ga razvili na Univerzi v Mariboru posebej za kmetijstvo. Domači in tuji razstavljalci iz Japonske, Madžarske, Severne Makedonije in letos še iz Senegala, iz Afrike, bodo na sejmu ponujali novejše tehnologije, vodilne svetovne blagovne znamke kmetijske in gozdarske mehanizacije in opreme ter bogato gostinsko ponudbo. Nas letos veseli, da se vračajo spet razstavljalci nazaj. Z nekaterimi razstavljalci se nismo že videli 3 leta, ravno zaradi covida in korone, tako da nas veseli, da se vračajo spet, da smo spet na številkah, kot smo bili pred korono. Tako da imamo lahko spet rečemo, da imamo spet vse svetovne znamke, najnovejše tehnologije, vodilne svetovne blagovne znamke v kmetijstvu, gozdarstvu in ostalih opremi. Tako da zunanji prostori pač dominirajo seveda z omenjeno mehanizacijo, v notranjosti v halah pa imamo seveda opremo tako za varstvo rastlin, prehrano, opremo za živilsko predelovalno industrijo, gastronomijo, pa tudi seveda semena, sadike. Poleg že standardnih gostincev, ki jih imamo na sejmu, imamo letos tudi neke novosti, kot so razni food trucki, ki imajo malo drugačno ponudbo hrane, tako da bo tudi to neka zanimivost poleg čevapčičev in ostalih stvari. Sejem Agra po besedah Sedmakove spremlja tradicija sodelovanja z najpomembnejšimi institucijami, ki sestavljajo strokovni program sejma. Prav tako se mi zdi pomembno, da se izpostavi tudi Evropsko leto mladih, inovacije in digitalizacija, kmetijstvo v prihodnosti, ki je že v bistvu tukaj, podnebne spremembe in vodni viri, ekološko kmetijstvo, ki nekako zavzema vedno večji del, potem hrana iz naše lokalne bližine, krepitev podeželskih območij in pa biotska raznovrstnost, ter pa seveda velik poudarek gozdu in lesu, ki je naše bogatstvo, česar mislim, da se še posebej sedaj zavedamo. V okviru Evropskega leta mladih so v program sejma letos še posebno vključili Zvezo slovenske podeželske mladine, ki bodo na svoji tržnici obiskovalcem ponujali lokalne izdelke, za njih pa so pripravili še posebno nagradno igro. Kljub vsem ukrepom, ki jih imamo v Sloveniji,
Imamo v Sloveniji samo 4,6% mladih kmetov, kar je, če smo tako čisto realni, zelo malo. Poleg strokovnih vsebin in dogodkov ter ostalih že tradicionalnih aktivnosti so gostitelji sejma pripravili še tekmovanja, kot so šahovski turnir, tekmovanje v vlečenju vrvi, tekmovanje v plesanju polke, izbor naj kmetice, kronanje 5. medene kraljice Slovenije, prvo srečanje slovenskih čebelarskih praporščakov in razna druga srečanja. Potekale pa bodo tudi številne nagradne igre. Izžrebani obiskovalci, ki bodo obiskali sejem Agra, letos bodo lahko z relaksom odpotovali v malce bolj eksotične kraje, in sicer v Zanzibar za 11 dni. Lahko se bodo potepali po Šampanji in Burgundiji ali pa bodo izbrani za počitnice na Jadranu. Prav tako bodo v bistvu lahko dobili lepo nagrado tudi tisti, ki se bodo na sejem Agra pripeljali z avtobusnim prevozom prometa Murska Sobota, in sicer podarili bodo 3-krat dnevni najem apartmaja Sonček za 4 osebe v Moravskih Toplicah. Sejem bo otvoril predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Otvoritev bo obarvana z državo partnerico Japonsko in njihovimi skupinami, hkrati pa bo možnost pokušnje sušija in ostalih japonskih jedi. Cena vstopnice za odrasle je 8 evrov, učence, dijake ter študente 5 evrov, za upokojence in starejše nad 60 let pa 7 evrov. Pripravili pa so tudi skupinske ugodnosti. Parkirni prostor pa ostaja še naprej brezplačen. Sejem bo potekal od 20. do 25. avgusta.